Hajde jedan obrok. Šta je, jedno lipo. Bili, bili, stanovala si, kibaha se u naši ulici, ko bila si bigasto dekle. U isto šolo sva zahajala, ob sobota šla na isti ples, ko bila si bigasto dekle. Spomnim se oblike s pikami, zasanjanih oči in drobnega nasmiha. Spomnim se na tvojo zbirko slik, metulje v škatlicah, ki sem lovil jih zate. Sanjal sem, da moja boš nekoč, ti pa nisi videla za to, ko bila si bigasto dekle, nisi več to bigasto dekle. Nisi, nisi, nisi. To je to. Bi mi dva še malo nazdravila enkrat. Aaaa. Ti si zelo, da za sabo imaš. Za sabo ga imaš. Ajajajaj. Živo, še gledate, živo. Če gledaj, jo? Gledaj. Aaaa.